ob svetovnem dnevu hipertenzije, ki ga danes obeležujemo, to je 17. maja, smo se odločili iz bolnišnice Brežice, da bomo priložnostnim obiskovalcem smerili krvne tlake in ugotovili, kakšno je stanje. Danes merimo na upravni enoti Brežice tudi mimo idoče in tudi uslužbence. Že kar na začetku ugotavljamo, da je krvni tlak kar pri precej ljudeh povišan. Ugotovitev je, da to pri ljudeh, ki sicer nimajo oziroma niso vedeli, da imajo težave s povišanim krvnim tlakom. Ob tej priložnosti jim ponudim tudi tele brošurce, ki jim pomagajo v naprej življenju oziroma pri pomagalo pri ukrepih za nadaljno ravnanje. To so brošurce, ki povedo, kako pravilno meriti krvni tlak in pa tudi brošurce, ki povedo malo več o dejavnikih tveganja za povišan krvni tlak oziroma kaj pomeni povišan krvni tlak.